dan. Halo. Elena. Dit. Halo. Dit. Stopi do pulta. Čekaj išče. Stopi do njej. Mečke za kavico, praške, auto materiali. Dobro. Živjo. Vam kaj pomagam? Kima, kavo imate? Seveda. Kakšno bi pa želel? Sem slišal, da imate najboljšo kavo, kaj na Petrolu. Najboljša naša bar kafe, povejte. Za kavo imaš lončke, kaj tukaj jih ni? Ja, imamo lončke, ja. Imate? Imamo. Samečkan, takoj vam jih bom dala. Hvala. Ekspres, makijato. Lončke imate, nimate? Lončke. Moment, grem iskati samečkan. Hvala. O. Je že v redu, bomo že pospravili. Hvala, res. Ja, seveda. Mame, lih sem se zbudil. Tole, gospod, kar stopte k meni, bova predsoredila. Jaz se upravičujem. Jaz sem potekal tole eno, pa kar vse popadalo. Nač hudga. A olja za avto so klele, ne? Olja so pa tukaj, ja. A to vse, ja? A mogoče veš, kjer je najboljši? Dobar dan. Slučajno. Vam bom pomagala, trenutno sem še nova, ma bova vse pogledala, tako da... Jaz imam 2.0 dizel avto. Meni so rekel, da moram sam to reči, ker mi je neki... Dva dizel? Nekim, ja. Kaži mi, ona lučka mi utripa. Tale naša Petrol znamka je zelo dobra. A je, ja? Seveda. Tale bi bil odličen. To je za ta dizel 2.0. Čak, te bom povredila. Da ne bom kaj noter dol, da ne bo... Ja, da ne bo kaj narobe. Da ne bo riknul avto. Odljele se me pa najde, če te pomečkam počakal, bom pa svega se delo, ca vprašala. Prav. Sem počakal. Ste še vedno za kavico? Ja, sem moram prvo drubiš, moram prvo vzeti. Ker nijem drubiža, bom potes, ne.